Mogoče te hate komentarje, ne? Na začetku te malo to mogoče zbode, potem se pa navadiš. Vsak dan so ti tudi po 3 slajdali v DM na Instagram. Ja. Se pravi je nek učink. Sam... Ampak jaz nobenemu nikoli nisem odpisala, ker vsaka me je v bistvu poznal iz TikToka. Ima neke predsotke. Ja, in je bil skoraj malo zame red flag. Živjo Natalija, dobrodošla v mojem podcastu. Hvala, da si si danes vzela čas, da si se nam pridružila. Moje ime je Sandi Muhelič, ker je to prvi podcast, moram tudi sebe predstaviti, da povem ploh ljudem, kaj je namen tega podcasta. Namena nekega posebnega v bistvu ni, no. Namen tega podcasta je, da jaz povabim ljudi, ki so mi zanimivi, ker imam jaz za njih par vprašanj, hkrati pa često že sprašujem, zakaj ne bi to posnel, pa zravno objavil, mogoče bo še komu zanimivo. Ne? In s tem namenom sem tudi danes tebe povabil, predvsem tudi zato, ker se poznava odprej, ker si v bistvu punca od enega izmed mojih najboljših prijateljev, pa sem izkoristil to priliko, da naredimo prvi podcast, eno malo bolj znano osebo in pa tudi z eno osebo, ki mi ne bo zamerila, če ne bo glih vse perfect, kot da mora biti. Tako da hvala še enkrat, Natalija. Hvala za povabilo. Malenkost. A mi lahko poveš tako, mislim, veliko je teh ljudi, ki te že pozna, zikr se oponavi kdo, ki ne ve, kdo si. Kako bi se opisala tako v 2-3 stavkih? Za... Sem Natalija Govekar, mogoče preko zunanjosti ne dajem vpliv, ampak sem precej preprosta oseba. Zelo rada govorim, tudi rada se zabavam, tako da znam biti ja na trenutke malo neodgovorna, ampak na koncu dneva dur me pa dobro pozna, pa ve, da znam biti pa tudi, da imam preveč resno, oziroma tako malo zatežena. Ja, res je, jaz te v bistvu poznam kot prejan si se prav začela hoditi z mojim kolegom, te poznam kot TikTokerco, ne? Uh-huh. Jaz sem danes pogledal, baš mislim, da 33,000 sledilcev na TikToku, pa preden sem te jaz tako malo bolj spoznal, sem te res poznal kot neodgovorno punco, kot punco, ki ful dogaja, tako. Sem te pa spremljal, zato ker je bilo to zanimivo, ker je bilo neobičajno. Ja, ne? Ja. Si imela pa bolj take, bom rekel, mladostniške, tudi malo tako spolno usmerjenje mogoče vsebine, oziroma tisti hormoni, ful ti je dogajala, ne? In to je bilo tako zanimivo, ne? Kako pa ti dojemala to? Zakaj si začela sploh s TikTokom? Ni nobenega pravega razloga, zakaj sem začela. Bila je korona, to je bil oktober 2020 in imela sem ful idej in sem pač preprosto začela snemati. Tako na začetku nisi niti upal svoj prav glas uporabiti, imel voiceover oziroma neko glasbo, ki je že bila narejena na TikToku. In pa s časom pa si nekak stopil malo bolj ven iz svoje cone odobja in sem začela pol tudi drugo vsebino delati in pol itak. Ne, imela sem res dovolj časa, ker med korono smo bili vsi doma in sem po vsak dan v bistvu gotov, ker še en video zihno gor uploadala in pol sem rasla. Ja, sem imela pa, na začetku sem imela bolj šolo povezane vsebine oziroma kakšen je bil takrat čas, torej korona pa take stvari. Pa so se začele pa žurke, sem imela bolj tako neodgovorno vsebino in takrat rečemo, ko zdaj gledam nazaj, sem tako groza, ne? Kaj sem vse delala oziroma kaj sem govorila, delala, ampak takrat si pač užival v življenje in ti je bilo vse eno v bistvu, kaj si dal gor, ker TikTok se ni važen. Pač TikTok je lih to fora, da je iskrena platforma in pokažeš, kdo si, a ne? In velikrat kdo reče, da je tudi vmes kakšen full cringe video, sem tako, ja, ampak lih to je fora. TikTok je to, da pokažeš, kdo si zares, ne, na Instagramu si vedno popova, nikoli nisi slabe volje, bla, bla, bla. Na TikToku je pa fora, da si daj tudi malo čuden, pa malo beden. In ja, zdaj, kaj pogledam, itak so mi kakšne osebine, njih ne bi zdaj delala, ampak odrasteš, ne, s časom. Na začetku se še iščeš, ne vem, takrat sem bila itak samska, ful smo žurali, tudi pač delaš take stvari in sem pač to pokazala. Ne? Zdaj pa ne delam več take vsebine in se v bistvu tudi to pozna, da ljudje v bistvu mislijo, da ne objavljam na TikTok, ker oni želijo take vsebino, jaz pa ne objavljam take vsebine. Ne? Se ti tudi rast ostavila malo zaradi ja, tega? Ja, itak. Ker pač itak ima sledilce, ki so te spremljali zaradi take vsebine, pa nekaj žela tako vsebino in pa ta premik, na drugačno vrsto vsebine traja tudi nekaj časa, pa tudi manj objavljam, ampak se na koncu dneva ti težko si 10 let, pa zdaj kar on top on the top, enkrat boš zelo popularen, enkrat boš malo manj, ampak pač dokler boš ustrajal, bo nekako lahko šlo. Ne? Ni pa tako, da se obremenjujem s tem, da sem tako, samo 33 jih imam, nekaj prej bilo vse, vsak mesec gotov 1000 več, ne? Zdaj pa zelo stagnira, ampak nočen je to moj moja glavna primarna stvar v življenju, ampak da delam ostale stvari, to je pa tako za zraven, za zabavo
je pa res, da ti pobere to vse in kar nekaj časa, posebej zdaj, ker je že veliko kreatorjev, moraš biti kar zanimiv, malo drugačen itak, tako da, ja. Če se vrnemo nazaj na začetek, ko si začela s tem, je bila zadnji kakšna motivacija, razlog, zakaj si ti tega ne, motivaš? Ne, to je bilo čisto. Preprosti gušt, fajn je bilo. Videl si ta feedback, ne, da je folku všeč, pa so ti sošolke govorile, da si pošiljajo v skupine moje TikTok in sem tako, o, kako dobro. In pa delaš preprosto zaradi tega, tebe je zabaven. Tudi noben ti ni dal nazaj tako realnega feedbacka, šta bi ti tako pol šel rekel, joj, sem videla tvoj TikTok, tako pa ni bilo. Ne? In si pač delal za ne vem koga, ne? Mislil si, da si delal sam zase. Ne? Nisi imel, da te pa kdo na ulici grdo gledal ali pa v šoli, da te je nekdo zajbaval, ne? Ni bilo tega. Tako da si bil nekako izoliran, samo ustvarjal si. Daj se pa zgodi pol ta preobrat, da vidiš to fakt, to je pa priložnost, zdaj to ljudem všeč, zdaj bi pa mogoče slo tudi s tem, ki je zaslužila. Se to daj zgodilo, se je, ne? Da bi prav rekla, da bom začela služiti, ne, tudi, ne, preprosto so se začeli ta snemanja in si to bo najprej daj tako 100 evrov za eno snemanje, si bi tako, o, koliko dobro, noro, veš, to je čist mind-blowing, ampak nikoli nisem bila, ok, zdaj pa je s tem obogatela. Vsak evro valjda je fajn pršel, ker ni bilo nis nek full efforta porabil. Ne? Pač tam si užival na snemanju, ampak tudi zdaj nikoli nimam v glavi, ok, jaz bom pa s tem pokotela, ker nočen je to edina stvar, ki je delam v življenju, ne? Ker vsem moraš imeti malo več vrst prihodka, pa tudi želim, da to ostane tako, da uživam v tem. Nekaj porataš, pa lahko oglasem, pa no, pa liho se delaš. In na TikTok je pač res bolj to, da ustvarjaš, da se pozabavaš in tako. Nisem pa nikoli, ok, danes sem pa jaz ugotovila, da bi jaz lahko s tem full cash-a, dobim to, pa nikoli nisem. Tudi vsak, ki je velike take, ki reče, jaz bom pa začel TikTok, da bom imel cash. Tako, ne, to je napačen razlog, da greš. Ti moraš eno leto najprej za ston boš objavljal, noben ti ne bo evra dal, nič ne boš dobil, mogoče celo dve leti, tudi, ne imaš kreatorje, ki dobijo že nagrade, pa vse, pa ima vsak video ful ogledov, ampak po enem letu oni boš še zmer, ne vem, na 30 tisoč. Težko boš kar ti v enem letu pa pršel ne vem kakšno številko. Pa tudi, če boš, ne bojo te podjetja poznali, ti počasi te bojo podjetja spoznali, ne, kdor bo marketing. Ok, njevo smo videli tam, pa tam, pa tam, zdaj bom pa mi še njevo tudi porabili za svojo kampanjo, naprimer. Ne. Ne, če se pa ti enkrat pojaviš, te pa tudi ne bo kar nekdo opazil. Tako je, ki začnejo mogoče izključno zaradi denarja, potem tudi hitro obupajo, zato ker ja. Je to res dolga pot in če je to tvoj izključni motivator, je to lahko težko. Se pravi, boljš, ja. Da začneš to snemati zaradi neke druge motivacije, mogoče li zaradi tega, da si zvilaš ali dolg cajt, ali da zabavaš neko publiko, pa mogoče uživaš iz tega, da kreiraš nek content, ali kakorkoli pa postiš, da je se pravi denar posledica, na katera lahko mečkan vplivaš, ne moreš pa zdaj računati, da bo nujno prišlo, ja. Pa da je to edini pogoj, da si ti uspešen v tem svetu najbrž tako potem. Ne. Ok. Kaj doskrat imaš tudi kakšna snemanja, ki jih preprosto skor za džabe narediš, ne? Ne vem, zaradi človeka, ki te povabil, ali zaradi podjetja, ne, ki imaš tudi kakšna mala podjetja. Ne, valjda, da greš za sto, ne, zdaj čudak, ne? Pa imaš pa ja, podjetja, ki pa veš, da so velika, pa nabijaš ceno, ampak nikoli pa, ja, se ne obremenjuješ tem. Pač tako si, o, fajn, dobil sem full cash-a, nisem rabil veliko narediti, ampak vsem si v bistvu veliko naredil, vsem si eno leto, dve leti. Jaz mislim, da se ogromno naredila, ker ja. Če vzameš, to ti kar nekaj časa vzame. Jaz sem si bil neki krajše v dobi, tudi nek TikToker bolj zaradi testiranja pa nekega kvazi užitka. Ampak ja, veliko energije gre v to, v en ja, TikTok, da ti težko. Premisliš, pa moraš se pripraviti, da boš vsaj približno prezentabilen pred kamero, pa ne moreš snemati zdaj ob 10. zvečer, če se to spomnaš. Ne? Tako, ja, ja. Ni tok malo dela, kako gre v to. Je kar velika investicija, to bi jaz rekel. Ne? Ja, tudi, naprimer, dober telefon moraš biti pa imeti, pa ne vem. Ja, se zmisliš, da boš snemal. Spomnim se na začetku, sem en video snemala, ker sem uporabljala svoj glas in nisem poznala niti aplikacije. Jaz sem 2 ure snemala tisti TikTok video, zdaj bi ga posnela malo prej. Ma vsem posnamaš, pa vidiš, joj, rabim tle še nekaj, pa še nekaj. Pa vidiš, joj, moram se malo, ne vem, obrz, pa se moram še malo nalič, oš take stvari. Ne? To so pol take malenkosti, ki sproti vidiš, da naredijo res dober video. Ne? Kaj pa čustva? Ti si, vem, da izhajaš iz mehne vasice iz Slovenije, dosti tradicionalne. Je lični vrh za vse, ki ne veste. Je dosti tradicionalna vasica, se pravi, ja. Ljudje so tam tako zaprto misleči, več ali manj, in ko so nekaj tazga videli, vse najbrž niso tako videli, nekaj časa je trajalo, ampak prej slej so sigurno prišli neki obsodki. Kaj pa ona tvoja dela? Takrat je bilo tako, da jaz sem itak bila v Ljubljani, ne, med tednom in
nisem, takrat se tudi nisem več toliko družila z domačimi, ker ni bilo časa, oziroma itak čez vikend si delal ali pa nekje bil, ni tako, da nismo se več toliko družili, kakor smo se včasih. Sem pa pol šele, po mojem šele po enem letu, da so prišli neki feedbacki, ok, ta pa to rekel, ali pa pol, ker smo se družili, so te pač me kdo vprašal. Vedno se tako vprašanje, ali kaj zaslužiš, to je glavno vprašanje, vedno za zmeri, če kaj zaslužiš. Nikoli se mi zdi, da ni bilo prav tako, da so se zajebavali ven iz mene. So bile kdaj tako kot, kva pa jaz delam tam gor, ne, za koga to delam, kao je, pač neumna si, a ne, mlada, ok, delaš. Ampak jaz se nikoli nisem nekaj ful sekirala, jaz sem vedela, kaj lahko iz tega dobim, da dobim tudi nekaj keša iz tega. Seveda so kešne vsebine čudne, ampak na konc dneva smo vsi čudni, nismo vsi popolni, tudi ti si, ne vem, ali daj pijam, ali pa vsi, ne vem, vsi seksamo. Ne, jaz pa ne. Pač vsi delamo take stvari in lih zato je TikTok toliko fajn zaradi tega, ker vedno se bo en najdu, ker pač mu bo to všeč, ne. Res pa je, da zdaj, če delaš samo tako vsebino, ni lih okej, ne. Vsem je fajn, da imaš neko mešanco. Potem da pač pokažeš sebe, kakšen si. Torej, tudi žuramo, tudi se malo zajebavamo, ampak tudi, ne vem, delamo ali pa nekaj, ne. A pa si imela daj pomislek, ono, fuck, nekaj si posnela, pa je bo tudi tako malo preveč crazy za tvoje mere, pa si rekla, fuck, kaj to objavim ali ne, kaj se bo druge mislil? Ne, to nikoli ne, zaradi tega, ker, to je ful dobro, ker je prišla že ideja in sem bila, ok, ideja je cool. Zdaj, če je itak, če je full hate komentarjev, zbrišeš pol čist zaradi, tako, da imaš mirno vest, ampak to se ni zgodilo, se je pa velikrat zgodilo, da je kdo od znanca ali prijatelja hotel biti na TikToku in tako, ok, dajmo posnet, posnamemo in potem po enemu dnevu, da izbriš. Je bil en hate komentar, ali pa mu kdo rekel in ga je zabila, veš, ego mu je zabil, da tako, ne, to pa ni ok, izbriš. To se mi je pa velikrat zgodilo, da sem mogla pol brisati, ampak zdaj, kar sem pa jaz ustvarila, pa ne. Je pa res, da zdaj, ko grem gledati nazaj, mi je to čist, o, bo pomaga. Itak ti je cringe, meni je cringe. Še bolj, ne, kot drugim, ampak na konc dneva si pa pač to ti, ne. In vedno si rečem, nisem edina taka, velike takih kreatorjev, ki pač je velik njihove vsebine cringe, ampak ti itak, tep so oni všeč, ti jih gledaš in ti je zabavno in jih to je TikTok, no. To je ta, po mojem, fajn zadeva pri tej aplikaciji. A še sem dobil enkrat en dober nasvet, ne. Dokler si mlad, recimo, da te nekaj spremlja še nekaj časa v življenju, tudi, ko si 50 let star, ne. Imaš vedno opcijo, da rečeš, bil sem mlad pa neumen. Ja, ja. Zdaj pa to mlad pa neumen lahko lečeš kar dolg časa, ker vedno si mlajši odprej. Tudi, ko si 50 let, ko bo 60, boš lahko rekel, bil sem mlad pa neumen. Tako da imaš vedno nekaj izgovor, za ne daj Bože. Ne. Ampak, da se je zgodil ta preobrat? Na začetku so te malo tako čudno gledali, pa kaj ta dela, ne? Da se je zgodil ta preobrat? Koliko followerjev sem imela na TikToku, da so prav oni dojeli, aha, se nekaj dobrega dela, je bilo to z prvim denarjem, pa kdaj se je tudi ta prvi denar potem zgodil? Koliko je bilo takrat followerjev približno? Prvi denar sem dobila, po mojem, pri 10 000 sledilcih, ali pa 11, takrat nekje sem imela prva ta snemanja. So te drugi začeli vabiti sami, ali kako je bilo? Tako, ja. Me je bilo prvo snemanje za City Park, to je bilo prav prvo. Pol takrat sem veliko posnela pač tisto agencijo. Pa ne vem, na začetku imaš itak ful več snemanj, ker si nova faca. Zdaj je pa tudi tako, veš, rajš skoraj uporabljam malo manjše influencerje, ker so itak cenejši, zdaj te starejši niso niti več tako zanimivi itak, pa draži so. Tako da je zdaj ful manj snemanj, kakor jih je bilo včasih. Včasih je bilo tako sigurno en na mesec, ne. Je pa tudi res, da se zdaj ne boš kar prodal za vsak denar pa za vsak brand. Zdaj, da bi me pa ljudje prej, daj so me resno, pa ne vem, kot pravim, niti nisem bila toliko v tem okolju, ne vem, a veš, to se je zgodilo na vsake 3 mesece, da so prišli neki te komentarje, oziroma, da me nekdo sprašval. Tudi doma nisem nobenu povedala, je mami sama rekla, naprimer, kaj je slišala v službi, pa si je pol namestila aplikacijo, ampak to šele po letu in pol, ko sem jaz imela, ker sem bila že kar velika. Pa je bil koment, Natalija, kva to delaš? Nikol mi tega neč rekla, veš, pa sem, joj, no, kar čakam ta SMS, ampak nikol mi ni nič. Ker tako, dor me je poznal, je vedel, da pač to delam čistko iz gušta, zdaj dor me pa ne pozna, pa misle, ja, da sem malo čudna, ne, to je itak, ali pa, ja, ponad so presnečeni, koliko sem bolj merna v živo, ne,
Ja, mene je to ful presenetilo. Natalija na TikToku pa uživa, to je čist drugače. Sej to ti, kaj se sprostiš, pa imaš si tudi v prostem času, si pozitivka, pa se smeje z veseljem. Ampak čist drug level energije je tudi. Ampak razumem, da to je tudi skill. Ne? Se pravi, če hočeš biti prezentabilen pred kamerom, moraš dati 130% energije, ker kamera zelo veliko poje. Tako je. Tako da, ne moreš pa biti doma pol 130%. Ne? Ful ljudi, daj Natalija, smej se, dejmo piti. Sem tako, ne, dejmo umero. Dajmo štake, veš. Pa si ti si Natalija, ti boš že pila. Veš. Pol so ljudje kar pričakujo tebe, ne vem, kaj gre v njihovih glavah. To vse stvar pričakovanj. Ne? In ko imaš ti enkrat ustvari nek base level, da misliš, da je Natalija skozi taka, te pol šokira, če 10% manj, ampak ni. Ne? To je to. Kadaj sem jaz zgodil, posebej rečemo v zadnjem letu, a sem že, ko sem jaz vozila na žurke, tak nisi piva, veš, in pol je zdaj ratam sitna in tam beach face in pol ti do začne tam težiti, veš, in daj se enkrat zapravo en najdu, ki mi je tam eno uro težil, kako se lahko jaz dovolim, da sem taka, jaz sem Natalija Govekar, jaz moram zdaj, jaz sem tako... Veš, kaj je pa zanima? Pa se začne dogajati, da te folk začne prepoznavati. Ne? Jaz sem bil šokiran, ko smo šli prvi s tabo ven in te pol kluba tam pozna. In to je konstantno, se uči na teb, konstantno ljudje nekaj pričakujejo, se hoče s tabo družiti. To je lahko ful naporno. A? Kako si ti začela to prva prepoznavanje dojemati? Daj se to zgodilo, koliko si imela followerjev, pa kako je to na te vplivalo, pa kako to na te danes vpliva? Daj sem prvič, nimam pojma. Vem samo, da vedno bilo tako, ko bom šla v parlamenta, v parlija, tam me bojo vsi poznali. Zdaj, da vem, je še zmer tako, ampak takrat se prav spomnim, ko bom vstopila v parlija, tam ne bom imela cel večer miru. In načeljamo nikoli ni motal, ker eni so zelo prijazni, pridejo tebe, ove se lahko slikamo, super fajn, se poslikaš in pol grejo, ne težijo. So pa ja, kdaj, eni, ne vem, enkrat sem imela, je bila na čist mehna punčka, pa je pol eno uro še zraven mene visela, veš, pa težila, pa ok, se lepo, samo veš, vsem, to je bila neka veselica, folk je pijan, jaz pijem, veš, pa tudi, če se slikamo, nočem imeti niti kozarca v roki, čist, veš, neka mehna, ne vem, to so vsem toliko različni ljudje, no in tako, takrat mi je šlo, ja, na živce, ki mi je bilo že preveč, ali pa če sem res nekje, ki me vsi poznajo, ne, to se mi je lan na spring breaku zgodilo, tudi še sam lih tri punce smo bile, mrd smo imeli, až, to je bilo 4 dni, vsak dan, kamor si stopil in se je zgodilo to, da pa se pol, sem se malo zaprla, oziroma, ok, moram se lepo obnašati, tudi takoj, ko sem čutila, da sem, na primer, preveč popila, pa ne, da sem bila pijana, ampak takoj sem se hotla omakniti, ker, ja, veš, daj imaš lahko kakšne pol slabe izkušnje, pa pol govorijo, pa tudi, če nisi bil nekaj pijana, pa si se sam tam usedel, veš, to, ljudje so čudni in pol govorijo in se rajš temu izognem. In sem takrat res opazila, da sem bila mogoče na določen trenutke zih party breaker. Sem se sprostila, ampak... Nek pritisk je pa bil. Ja, veš, vedno moraš, joj, kaj bom pa zdaj delala, kaj do me bo videl, ker je bilo res toliko ljudi, a ne... Tisto vem, ja, da mi je bilo malo, preveč, ker je bilo 4 dni, tudi če prijateljca me šlo na živce, vsak teži za slikanje. No se to, te interakcije izpraznijo, na konc, po celom dnevu teh interakcij, recimo, da rešen tak dogodek, pa je fulenih, o, Natalija, se ni važan, slika, ovo, ono, a si potem prazna z energijo, v smislu, da si dava vse ven iz sebe, ali te to nafila z energijo? Ne, gotovo me nafila in ponad sem še vesela, ko prijem domov in se malo spremeni okolje in vsi pozabijo, da sem jaz Natalija, se ni važna, da sem normalen človek, ker tam so vse res taki doskrat plehki pogovor. Jaz cenam to, veš, če se nekdo prije do tebe, pa tudi začne neka konkretna vprašanja, spraševati pa nisem, koliko denarja zaslužiš, pa ne, neke take stvari, ampak daj, se pač res kakšna oseba najde, ki malo drugače razmišlja, pa se lahko z njim nekaj v redu pogovoriš, to mi je fajn. In ko pride domov, ja mi ponad paše, da ni, pač se malo umiri, vse skupaj me pa nikoli, da bi prav rekla, da me moti, razen, daj se mi je zgodilo, da smo bili na kakšnemu dogodku, enkrat sem šla na nek jazz event v Kopru, tako prav, ko sem vedela, da ti sem šla tja, pa ne, da ko grem nekam, da sem, ok, tle, ponad si sem reče, ok, tle me bodo vziv poznal, a pa tle me ne bodo poznal, in tam sem bila 100%, da me ne bodo bodo poznal, razumeš, vsi na 30. In pa se en človek najdu tam, da te poznajem. To mi je pa fajn, to mi je pa kot dobro. Nisi pričakovala. Ja, veš pa, ker ni tipičen un fan, nek mlad, ne vem, 23. Ali, da imaš daljši doseg, kot si pričakovala. Okay. Sem prav rekla, kako ti me ne poznaš, veš, neko trubento tam igra in 30 let, nek jazzy in on me ne pozna. To mi je pa pol ful dobro, ja. Hudo, hudo. Ja.
po tej izkušnji, prej si začela TikTok, pa zdaj, koliko je to, ne, par let je že minil, ne? 2 leti pa pol, po mojem. Človek ne more biti isti, a ne? Veliko se ti je zgodil. Kako dojemaš to izkušnjo danes? Kaj si se naučila iz te izkušnje TikToka? Verjamem, da veliko stvari. Ja. Ugotoviš, da moraš ful paziti, kaj se pač dogovarjaš za razne snemanje, za razne videe, da moraš biti malo bolj picajzlast. Kaj moraš paziti točno? No, imaš velikrat, da reče, ja, da bomo bolj za dolgoročno sodelovanje, si ok, ne daš pa itak malo nižjo ceno, pa itak nimamo napisane pogodbe, ker tu, a veš... Hito se vse dogaja. Ja, in itak niti ne kompliciraš, tako si ok, itak veš, da ni neka velika stvar. In si ok, ok, a ne bomo, pa ne vem, ne rabiš toliko pisati scenarijo, bom ti mi vse zrihtali, pa po itak na konc, ja, a veš, ali niso niti toliko resni, da bi se to eno leto dogajalo, ali pa... ne vem, se jim ne da, ali pa mogoče jim ni toliko všeč, kako delam, kar koli, a ne. In potem vidiš, da moraš na začetku, ne vem, si se jaz ne rabim pogodbe, samo napiši mi na mail, ne, ker lej, zdaj sem pa za, kar jaz za en brand delam, pa iščem influencerje in sem se tudi s to punco prek Instagrama zmenila, ampak sem rekla, dej ti vse na mail napišem uradno, naj dogovor, ne vem, samo koliko darja na mesec boš dobila, koliko sebine, komunikacija, to je to. Lahko odpoveš samo pač, da bo napisano. Smo pa tako, zakaj ne moram to zase? To je super na svet, zato ker sama pogodba po sebi nič ne pomeni. Folk misli, da je pogodba papir, kjer piše gor pogodba. Ni res. Pogodba samo pomeni, da smo se mi nekaj dogovorili, na to načeloma velja. In pogodba je lahko že ustni dogovor, samo problem tega je, da ne moraš dokazovati. In tudi mail lahko deluje zelo podobno kot pogodba, zato ker ti v bistvu omogoča, da ti dokažeš nekaj, kar je bilo zmenjen. Velikrat pa itak pogodbe same po sebi niso toliko pomembne, kar so pomembne, to točno to, kar si ti rekla, da so stvari zapisane, ki ljudje pozabljamo. In potem, če imaš ti en mail, na katerega se lahko referenciraš in se vrneš nazaj, si lahko milijon enih izgovorov, milijon enih prepirov rešiš sam s tem, ko pošle screenshot, lej, takole so se zmela in je stvar rešena. In tudi on ne more potem ugovarjati. Tako da to se mi zdi en ful dober nasvet. Ne samo za influencer, ampak na sploh v življenju. Ampak daj se kar malo pozabiš, pa res to hiter se ta dogovor dogaja. A si potem, jo, ja, pa ne vem, daj zahtevaš prenisko ceno ali pa tudi daj previsoko, pa pol. Ne, zdaj sem se res naučila, da vsakim tist brand, ki ali mi piše ali pa se pol dogovorimo, da v bistvu že brand ful pogledam, s kom dela, pa bolj že tako malo dobiš feelinga, a si ti sploh za njih, pa tudi imaš pol bolj feeling, ok, kakšno ceno, až ker ti imaš neko ceno, neko osnovo in pol imaš firmo, ki tak veš, da nima to keša in boš valjda spustil. Zdaj, pa če ti spremljaš malo to firmo, s katerimi sodelujejo, pa pa ti tak vidiš že po influencerih, ok, ta vem, da ne bo toliko malo zahtevala, ne. Že to je pol malo lažje, ne. Spravo raziskava, ja, itak. Ja, oziroma, da kar delaš, tudi opazuješ druge, ne. In da tudi, ne vem, kaj vidiš nek brand, ko objavlja, da takoj prepoznaš, ok, to pa ta dela, ne. Da si imaš malo popredalčko, ne. Ko imaš pa pol folk, ker ne vem, gleda TikToke in kakšne velike slovenske firme, ker točno vsi vemo, kdo za njih dela, nekaj tako vidiš po njihovom načinu dela, a on nima pojma. In potem se vidi, vse ne ta nekaj izobrazba o tvojemu poslu, v katerem vsi je fajn, ne vem, zakaj je fajn, ampak je fajn, da pač štekaš, kaj se dogaja. Kaj pa še kaj naprej? To si zdaj rekla, da si se naučila dosti v biznesu. Ja, zdaj sem že pozabila, kaj si me vprašal. Verjam pa, da si veliko tudi tako mentalno, kot osebnost, vse mogoče kaj, ali ljudeh, ali tako, nek povzetek. Ne bi rekla, da sem se spremenila v bolj tako naduto osebo, ali pa, da sem bolj fina ratala, to ne. Ratala sem bolj mogoče zgovorna, oziroma, da me ni... Strah. Daj ti neroden pred njimi, a ne, pa bi mogli biti kontra, ampak daj je men bolj neroden. Pa da moraš biti nekak do vsazga prijazen, ne, to itak, ker to imam, daj jaz malo težave, ker daj so res neki težki ljudje. Zdaj, kar bi se pa prav pri sebi, mogoče te hejt komentarje, ne, na začetku te malo to mogoče zbode, potem se pa navadiš, pol ti je pa reže vsem, pa se pa pa sprijazne z dejstvom, da ne moreš biti niti vsem všeč, da važno je, da si sej, da vem, polovici všeč, zdaj, če pa drugi polovici nisi, pa tudi ne moreš vsem ugajati. Zdaj, tako da bi rekla, kad osebo, da sem se spremenila, pa ne vem, če mogoče bolj pazam, ja, kaj delam v javnosti, če sem nekje na nekem dogodku, ker vem, da so ljudje, ki me poznajo. Zdaj, če grem nekam, ne vem, ful me je fajn, če grem v tujino, pa veš, da te ne ben ne pozna. Zdaj, ki si pa, ne vem, v Ljubljani, v klubu, pa veš,
pa tudi tam so mladi, ne, pa hočeš biti vse malo vzor. Ne, res je, težko bi si prvošla v Sloveniji, da bi se ga pa zdaj napolno napila pa oblažala na tleh. Sicer to nikoli ne bi, ampak zdaj dajem primer, kaj nikoli ne bi naredila. Ne. Zdaj je še večji prešel na tebe. Ja, to da zdaj imam res navado, da če smo nekje na žurki, ali da se počutim zaspano, ali sem preveč pila, takoj grem. Ne bom niti tam bila, pač grem, pokličem taksi in grem. Da, če imate probleme z... prekomernim pitjem alkohola, postanete slavni na TikToku, pa je stvar rešena. Ja, v bistvu res. Ker včasih, a veš, si vsem tam malo posediš, a ne, pa pospiš ali pa karkoli, a ne, si tak je funny, se smo mladi, tak da daj bruhaš tam po tleh, ampak jaz pa ja si ne upam tega provoščiti. Pa niti ni tako, samo, a veš, zbodal te pa bo, ka boš pa, ne vem, na neki poroki, pa ti bo en to vrgu naprej, si pa tako, nek grenek spomin pride vsem. Če lahko dodam še pri teh negativnih komentarjih, kaj se me nekaj zgodil, nekaj sem imel en TikTok profil in je šel en video 250-300 tisoč. Ga sem neko napako naredil, ne? To sem je pravil. In sem narobe napisal gor vprašanje, dali, ker je bil pač profil v balkanščini, čufurskem jeziku, ne? In jaz nisem vedel, da se dali, če pod vprašanjem piše na skupi ali narazen. Narazen se piše, jaz sem pa napisal skupi. In je bilo na tem videu več kot 100 komentarjev, en za drugim, dali se piše odvojeno, dali se piše odvojeno, dali se piše odvojeno. In jaz sem razmišljal, pa dober, kako si lahko tak idiot, da kaj klikneš na koment in vidiš, da je že milijon takih komentov in ti napišeš isti Li, koment. Zaradi tega napišejo. In zato je vedno, če dobim en hate komentar, pa da ni konstruktivno mnenje ali pa karkoli, da res prav hate komentar, kar nekaj zbriše. Pa ne zaradi tega, ker nočem, da imam hate komentarje od spodja, ampak zaradi tega, ker ko bo en pršel tja in bo videl, da je en hate komentar, on bo isto napisal, ker vid, da drug je pa to tudi videl in mora on zdaj isto narediti. Ne? Razumem, ja, v bistvu se spodbuja potem taka tako. Miselnost. Tako, če pa je pa vsi pozitivni in tudi, če bo nekdo videl nekaj negativnega, v odporu vse pozitivno maja v redu. Tudi jaz isto to delam, veš, daj, si tako gledaš video in si, what, ta si umiva, ne vem, v kuhini zobe, pa gledaš gledat, ne, in pa vidiš, da je en napisal, ok, umil sem si pač v kuhini, ker ne prenavljamo, whatever. Lahko bi bil pa primer, da bi pa vsi to napisali, ne. Zdaj, to pa ja, posebej pri hejtih pa, ne vem, jaz raje to zbrišem. Melo pa fajn, zato ker li zaradi teh komentarjev je šel video vajal. Ja, se v takvom primeru bi tudi jaz postela. Až daj pa ti, ne vem, da piše, kako tle debela zljaš in potem pride en Janko, sam je res malo dobila in on je napisal in bom še jaz, a veš, čisto. In pa tudi, če se mu zdi, kaj v redu, ne bo, ker je drug napisal negativno. Zanimivo, ko se ta mentaliteta na hitro razpase potem, ne, na, ja. Po TikToku. Cool, ampak dobro. Natalija ni sam tiktokerca, ne? Jaz vem, da Natalija je tudi ful športa, ne? Ja. Kolesari, v hribe hod. Ja. Kaj ti pomeni šport v življenju? Ne vem, gotovo to, da lahko več pojem, ne? Ker se rada jem. In pa zaradi tega pač, lahko pač malo ti bolj vsenka. Ne, da mi vsenka jem, ampak lahko si več privoščiš, drugač mi je pa... Ne vem, ful mi je fajn. Fajn mi je, da se uležem zvečer v poslo in da sem malo zmatrana. Ne tako, da me vse boli, ampak tako, da sem nasi prijetno zmatran. Ker včasih se jaz nisem toliko športala, jaz sem bila v mehitem kraju, nis tako, da si bil popoln debil, ampak nekaj osnovnega, si imel neke kondicije, nisi pa li hodil na trening, veš, ker ja. Nisi imel ti možnost, niso te starši vozil. Ampak si veliko doma delala fizično, po mojem, ker ste na vasi, pa zdi se kaj dogaja. Nismo, mi smo bajtari, ja, kar pomeni, bajtari. Da nimamo kmetije. Okay. To se temu reče in smo bili edini in smo že zaradi tega hita, no, so bajtari. Smo pa pri sosedih, pri naših sorodnikih, sem pa ful pomagala čez poletje. Nisem pa nikoli rabila hoditi v štalo. Ja. Smo pa čez poletje ali na vrtu, kaj pomagaš, ali ne vem, se je grabil. Ni bilo pa nič tako groznega, da bi pa rekla, da sem mogla prav delati. In pa sem prišla v 9. razredu, sem rekla, ok, zdaj gre mi tako naslednje leto v Ljubljano in zdaj bom pa jaz imela možnost. In takrat sem se v glavo ubila, da nič hudega čez 9 let zdaj nisem mogla, ker sem vedela, zakaj nisem, ker nisem imela možnosti, bom pa zdaj, ker bom pa v Ljubljani, bom pa v središču vsega in če zdaj ne bom pa tudi, ne. In sem pol takrat počasi začela. V prvem letu, ne vem, sem hodila malo teč, pa enkrat na teden na trening, a ne, pa mi je bilo že to dost. Pol v drugem letniku smo imeli prav že neke te vodene vadbe, a ne, in pol je bila pa korona, sem začela pa kolesart in pol takrat sem pa res prišla do tega, da se pa vsak dan športam, pa da mi ni to
pač da je postala rutina. Ne? Sem pa res, Lizan, sem razmišljala, da koliko je to dobro, da nisem kar naenkrat vsak dan nekam hodila, ampak sem res postopoma in tudi postopoma se vidu napredek ne, na kondiciji. Pa če zdaj po 3-4 letih me tako ni strah, ok, Natalja, torej na Triglav, ok, bomo šli. Ne? Ne vem, če lahko enemu letu res tok narediš, možeš vsak dan delati. Ne? In pač res traja, da se tudi na telesu vidi ta napredek in tudi če en teden ne boš nič delal, se boš še zmer, boš enaki. Ne? Ja, ja, na dolgi rok. Ja. Meni šport ogromno pomaga pri stresu. Ne? Sem opazil, da je to najboljši stres reliver in brez trikrat, mislim, poskusil na športa vsaj trikrat na teden in brez tega jaz nisem jaz. Ne? Rabeš po manj neko de-stressing rutino. Ja, da sem malo vodni sebe, ker tudi jaz vem, da ko se športam, jaz takrat eno uro popolnoma nič ne razmišljam. Točno to, ja. Razen, če grem na sprehod, ne? Ker tam ni toliko napora, ma če grem v hrib, tečem, kolesaram, pač ne razmišljam o ničemer drugem. Ampak jaz sem enkrat razmišljal, zakaj šport tako dobro deluje na stres. Ne? Sem prišel do ene zanimive ugotovitve. Ta šport sam po sebi je po moje dost sadomazo aktivnost. Tako, ko so se včasih rezali, a se nema se še reža. Ti povedal, zakaj? Ker ti, ko športaš, ti spravaš v bistvu svoje telo v tak stres, fizični stres, da možgani niso sposobni razmišljati o ničemer drugem, ampak kot o tej trenutni situaciji. Ja. Ti razmišljaš samo o tem, koliko je tebi težko, koliko si zadihan, koliko bo šel naslednji korak naprej. Ne? V bistvu ti, tako kot malo sadomazo... Povzročaš drug stres, tako, samo drugačnega. In s tem stresom ti v bistvu pozabiš na vse ostale probleme. Ja. In je tako malo sadomazo scena, ne? Ampak ti sprazne glavo, hkrati pa fizična aktivnost ful dobro deluje na telo, na tvoj kardiovaskularni sistem. In, ti, no, mislim, in boljše tako to reševati, kot kar s kakšnimi cigareti ali alkoholom. Ja, stresa, ne? Pa se, dost folk rešuje ta stres tem, da se prenajeda, naprimer. Ne? Mm. To je najbolj enostavna droga. Pa kakšen seks, če ga pretirano porabljaš izključno za ta namen. Ne? Ja, kamera nam je crkala, tako da super, da to snemamo kot tesno, tako da vemo za naslednjič. Neki se pregreva očitno, tako da če imamo kakšno pametno idejo, zakaj se to dogaja, ne napiš v komentar. Čeprav sem imela zanžel za Kevino, ki pomaga snemati pa editira ta podcast idejo, da bi najela eno punco, ki bi hladila kamero zraven s tisto pahuljo. Ne? Tako da, če bi se kdo javil za job offer. Sicer 3 na ura, ampak. Lej, bom, to je stvar detaljov. Ne? Kje smo ostala mi dva? Ja, pa če sem najne, da je človeško telo narejeno za gibanje. Ne, ko so tako, ja, ne moš kar vsak dan športati. Ja, seveda ne boš vsak dan šel ne vem kam. Ne? Vsak dan moš pa znam, jaz sem tako umerilo. Zdaj, če bom en dan, naprimer včer sem šla kolesar, sva šla s fantom kolesar, če bi bil tako malo večji napor in valjda ne bom šla danes spet to kolesar, ker vem, da pol 2 dni ne bom nič mogla, ne? Ampak vsem bom danes probala vsej hoditi ali pa nekaj, zaradi tega, ker enkrat brala sem knjigo, ki je napisala od Rogliča žena, Lora. Roglič je na prvem džiru ali pa Touru de France, ne? On ima par dni vmes frej med turom ali karkoli. In on takrat ni kolesaril nič tisti en dan, ne? Ali pa 2 celo. Ni nič kolesaril, ki v izi počivamo, ne? Ker ni vedel. In on, ki je prišel pač po tem počitku na tekmo, on ni mogel nič. Ni mogel kolesariti zato, ker pač telo je bilo navajno, da 5 dni vsak dan kolesar in ti boš kar naenkrat bam, 2 dni nič. Ne? Vsem moraš kar naprej malo migati. Ne? In to sem pač čisto imam tak nekako navado, da tudi, če sem prejšnji dan ne vem kva delala, bom naslednji dan probala sejt na sprehoda, sej 10 000 korakov narediš, ne, to je neka meja, ni pa tako, da se pa vsak dan, pač ne vem kako se delam, to pa ne, se mi tudi ne da, pa tudi čas moraš imeti, da zdaj vse to, ne, ampak prvo sem po mojem 2 uri na dan posvetim športu. To se je tudi meni zgodil, ker sem, jaz sem opazil, da ima zelo slabo kondicijsko pripravljenost za visoko kardioaktivnost. Se pravi, jaz lahko držim, jaz imam zelo dobro vzdržljivost, ampak ne nizki tempo v bistvu. Ne? Ko pa pojačam tempo, me pa tako nič. Sam to je tudi povezano z mojimi treningi, ker ne delam toliko visoko intenzivnih treningov, ne delam toliko kardio, oziroma ne delam toliko intervalov. Ne? Če bi to delo bilo sigurno boljš, krati me pa to uniči, ne? Ker jaz imam dneve, ko sem ful aktiven, pa imam pa en dan, pa 2 dneva, ko nisem nič aktiven. Ne? In potem je dala ena kolegica ful dober na svet, ki se športom ukvarja že več 10 let in reka, točno to veš. Tisti dan, ko ti nečneš športaš, je osnova, da narediš vsaj 10 000 korakov, ker že to ti ohranja tvojo kondicijsko pripravljenost. Če pa ti cel dan samo sediš, pa potem ležiš, ti to dejansko ful negativno deluje na tvojo kondicijsko pripravljenost. In je v bistvu, kot si ti rekla, 10 000 korakov je osnova za kakor druzga. To res ni težko. To greš, ne vem, se sprehodiš do centra mesta, pa nazaj, pa imaš to narejen. Lih zanj smo bili v Poreču
In smo bili dol 5 dni in nismo nič tako športali, pa nikoli se nisem zadihala, no pa vsak dan naredili bzik 10.000 krakov, ker se pač šetaš levo desno. In potem po poreču sem jaz imela s tastom tekmovanje, da ga premagam za na Primoža, ne, na svetega Primoža. Jaz. On, pač prvo me je on premagal, ker jaz nisem šla takrat na zobe, sem pač hotla videti, kje približen sem. Si ga pustila, ker je tast, da ne bi bilo poslednje. Ne. In potem to mi pokaže, ej, premagal te na strave. Tako, ojoj, takoj, ko prijem domov, bom jaz to šla premagati. In takoj naslednji dan je bil dež, ne. In potem čez dva dni sva šla in sem imela, nisem se nič drugače počutila, kakor takrat. Seveda, mogoče nisi toliko v tistem pač ciklu, kakor si takrat, ko se naprimer vsak dan športaš, ampak vsem sem imela tako rezultat, pač res dober, ne. Tako, nisem se vmes nič, imam, ne vem, matrene noge ali karkoli. Ne. Je pa res, da če pa 5 dni počivala, te pa takoj ti prvi trening ubija. Ne, ne moreš. Nimaš te iste stopne pripravljenosti. Da. To, ko sem šel jaz na začetku na veliko planino, ko sem parkrat šel in to je kar dolga pot, češ od spodje, tam 3 ure oziroma 1200 višinco narediš. Ne. In v zadnji četrtini me prehiti en penzionista. Ne. In me je tako full bad. Rekel pa Sandi, pismo, le, kako si ti star, kako je on star in pa šopa, kada nič. Ja. In pol ga ostavim gor v koči, oziroma, ko sem bil v koči, pa je skupaj, pa daj mi nekaj povej, pa kako ti tako šibaš gor, ne? Pa rekel, ja, jaz sem v poprečju 100-krat na leto na veliki planini. Sem rekel, v redu je, vse mi je jasno. Ne? Ja, vse to. Pač vsak dan moraš res delati, ne. Jaz sem pazila na kolesu, ne. Po leti sem enkrat avgusta gotovila, da imam še čist premalo kilometrov za ta cilj, ki sem si ga zadala. Sem rekla, zdaj pa tako 3 tedne, ni važno, kaj, jaz se bom pač organizirala, skenslala sestanke. To sem si prav en dan v dnevu, v tednu sem si izbrala, ok, ta dan bom imela sestanke, da bom šla kolesarč, ostalo, vse bom prestavljala. Briga me, jaz bom kolesarla. In sem takrat res kolesarla skoraj vsak dan, pa vsak drugi dan, tako nad 50 km in ni šlo, ne. Seveda nisi toliko svež, kakor če en dan v mes počivaš, ampak tudi, če ti en dan sem počivala, sem šla vse peš, ne. In takrat res vidiš, koliko v bistvu telo zmore, ko se enkrat navadi na neko aktivnost. Je pa res, da ko sem šla po poletju, ko sem samo kolesarla, malo fitnessa, ampak recimo teka nič, sem šla septembra teč, groza. Telo ni navajno na te treslaje, naprimer, ki jih imaš preteku, ful, sploh ni šlo, pa je vse oboje taka kardiovaja. Se druge mišice delajo. Čist drugo. In, pa tudi ta veš, glava ni navajno, ker ko si ti na kolesu, greš, ne vem, recimo greš 5-krat v 2 tednih in od tega se 3-krat počutiš šit, ali pa je mrzlo, ali je pa ful vroče, ne vem, karkoli. Ampak se naučiš šit čez to in pač greš vedno, ni važno, kako se počutiš, greš, ne, pa daj si zmačkan, tudi take primere imaš. Na tek, ne, sem pa, en čas sem jaz tekla lahko, vsak teden sem šla, tam na nek klanc sem šla 10 km teč, ne. V klanc? Ja, kar dosti vzpona je. In takrat sem jaz to pač se dala v glavo, ok, vsak torek bom šla to teč, pa sem bila že v ponedeljek živčna za ta tek, ker sem mogla ful paziti, kaj sem jedla. Kašico sem zjutraj pojedla in to je bilo vse, kaj če nam je na bruhanje šlo, ja, ker je pač asfalt je še bil, ja, in ful tresljajo. Ampak takrat sem pač jaz lahko, ker sem si to kubila v glavo, ok, ni važno, če dež, jaz bom pač šla, ne. Zdaj, 10 km mi je kar tako, bi spet mogla v ta ritem iti, ne, ker najprej ti jih je, ne vem, prvi 30 tako gavni, pol v mesti, ne vem, vroče si žen, pol jih ima še, ne vem, 5 do konca, ne. Ampak se takrat glava navadi, ne, moraš, ne vem, 10-krat narediš, pa ti je že to krutina, da, ne, pač greš, tudi kaj si zmačka, ne, tudi se smo v soboto zdaj žurali, ampak ne, sem vedela, naslednji dan je sončen dan, se smo celo v soboto počivali, naslednji dan se gre na kolo, ne. Što, to mi pa ne gre v glavo, ko vam rata, ampak lej, svaka čast. Daj mi nekaj povej, kako je pa to, da si bila zaslavna, poznana v Sloveniji, vplivala na tvoj dating life? Ti si bila v nekem obdobju, ko si bila na TikToku, si bila tudi samska, ne? Ja, veliko časa. Kako je to vplivalo na tvoje dating? Slabo v bistvu. No, se to me zanima. Ful ljudi misli, da imaš tudi veliko prijateljev, ki si na TikToku, pa tako, ampak ni temu. To so neki površinski odnosi, ne? Ful je, da ful, še takrat smo šli, lih je bilo konc srednje šole in itak malo friendov zgubiš, ampak realno
ful ljudi se odmakne od tebe, ker jih je strah, ker misli, da si se spremenil, pa da si kar fin rato, ne upajo pristopiti do tebe. Mm. Da imaš primere, kad te kar ne upa pozdraviti, ker moraš najprej ti njega. Ne? Pa meni je tudi neroden, pa zdaj se pa prisilam, ne Natalja, on ti tak ne bo, moraš ti pozdraviti. Pa ne? Zdaj ugotovila, da te v bistvu vsi pozdravljajo z istimi vprašanji in ti ratajo že boring. Ja, vse to sem jih prej govorila, da so pač boring vprašanja, ampak kar se tiče prijateljev, pa fantov, naprimer, meni pač vsak dan so ti tudi po trije slajdali v DM na Instagram. Ja, ja. Čeprav je nek učink. Sam... Ampak jaz na Benmu nikoli nisem odpisala, ker zdaj, če je bil res nekdo, da sem mogoče videla, da je bil nek zanimiv argument, pa da je naprimer, sem videla, da že koga pozna, pa da en tok normalno zgleda. Ma to se je zgodil enkrat na pol leta, da je bil eden tistih DM-sih dober. Oziroma tako vredno. Vsak standard, ja. Ne, ampak, až kaj? Razumem, ja. Tudi, če bi meni zdaj Matic reagiral na story, pa da se ne bi poznala, še tako doskrat vi fanti samo reagirate, ne, ker mislite, ok, tako bom pristopil. Ja, pri meni to ne deluje, ker vsi reagirajo. In jaz odprem in tako, kaj ne zdaj s tem? Lahko, ne bom niti lajkala, ker pol, ne moreš. Imaš tri na te... Ja, sva spet je crkala kamera, klasika, dating life smo ostala, da so ti fanti not v DM-e spakali. Ja, in to, če bi mi zdajšnji fant reagiral, pač ne bi odpisala, ne. Ker kaj ni na to? A veš, tudi polajkat, ne moreš, meni se ni dal, da bom pa jaz zdaj vsak dan se sam dopisovala z mi, ker fore, da dajte nekdo napiše celo nek lep komentar, a ne, to ponad odpiše, ampak fore pa je, da pola nikar hoče, zdaj se pa ona pogovarjala z mano, ne bom se, nimam zdaj časa, da se, pa vse je fajn, ne, dajmo se pogovarjati, ampak ni prav pričakuj, da sem kar vsak dan z njimi. Ne? In pa raj spoh ne prijem do te točke in nič ne odpisujem. In kar se tiče fantov, je bilo še, pač še teže, ne? Ker vsaka me v bistvu poznal iz TikToka. In v neke predsotke. Ja, in je bil skoraj malo zame red flag. Veš, preveč je vedel te, pa doskrat je šel z napačnimi nameni. Veš, tako, ok, tu bo sem ena trofeja, veš, Natalja Govekar. In je, enkrat sem prav so tako... En strah sem dobila, ne, in pol tisti, ki so me poznali z TikToka, oziroma so to takoj omenili, sem se ponad kar, čau. Ogljna. Ja. Kako si posploh poznala fante? Si bila na Tinderu, kaj? Na Tinderu sem bila, ampak sem šla lih, po mojem, na tri dejte vse skupaj, tam je bilo malo boljš, čeprav daj mi je tudi tam do napisal, ti si ponaj z TikToka. In to je bil tako red flag, hvala. Ja, čau. Okay. Lih na enih par sem šla, nač kot da bi rekla, neki... Nisem bili niti zanimivi, en je bil full weird, se to sem dala celo TikTok, je bil nek pravnik, je tako hotel, da gre z njim kadit ven, da dvakrat sva šla, pa sem ugotovila, jaz ful ne, en je ful prepoznan te zadrogirane ljudi, jaz nimam pojma, ampak pa sem skozi njegove pogovore, ki sem jih imela, ugotovila, da on po mojem čist zafiksan tip in ja, to je bil full weird pogovor in še velikrat ga srečam, kak hod v en lokal tle v Ljubljani, mi je prav tako prav grozen feeling dobim, pa ni bil nič kot želen, ampak vsem ti je malo neprijetno life, ja. In tudi pač življenje, ki ga živi, je meni čistuje in ne vem, kakšni so taki ljudje. Pol je bil en bolj mlad fant, ni bilo nič posebnega. Nikoli nisem seksala na prvem Tinder dejtu, ali pa tudi tak nasplošno na prvem dejtu, ker tudi nikoli nisem uporabljala Tinder za to. Bolj sem to, kam je ratel dolg čas, ok, gre malo svajpat, ne. Ni pa tako, da sem neki ful uporabljala. Daj sem se malo pogovarjala, kam je bilo dolg čas, pa nisem dva tedna odprla. In kakšna je tvoja overall izkušnja s Tinderom, kako bi povzela za neko punco, ki še ni bila? Se splača, ne splača? Ma tako, zdaj, če je to punca, ki jih ful ljudi pozna, skor boljš, da ne gre, ker boš prej spoznaš na kakšnem dogodku ali pa neki. Zdaj, če pa neka punca, ki pa tako... Večino je takih, ki folk ne pozna. Ja. Pa ja, predlagam, samo jaz ne bi jih predlagala, da greš na vsak dejt. Me je ful visoka merila, na katere dejte greš. Ne. A se pogovarjaš nekaj časa, ti res ono všeč, da vidiš od skozi pogovor, da je ok, da je normalen, ne? Ker ne vem, daj so eni kar, imaš kar eni malo izbruhe jeze, tako kaj mi ne odpišeš, až take stvari. To, da pač si pozoren, ker na koncu nema, lahko pač vidiš, da ti dejti ti ful časa pobera. Či, tudi punca se uredi, ne? Ti porabiš eno uro prej, da se pripraviš za ta dejt. Prideš tja, mogoče še kaj skenslaš, da greš ti na dejt, in potem vidiš, da je tip totalna beda, tam si eno uro,
In greš in si tako, ne, za brez veze. In jaz sem bolj začel zaradi tega, se mi ni dal, ne, ker daj vse to narediš in pa si tam eno uro in pa ok, čau, nikoli več se ne bo videla, je bilo kar neki in se ti zdi brez veze. In vsi te tri tipi so bili za brez veze, noben je bil neki, eden je bil v redu, je bil tako, ampak nimal zdaj niti več kontaktov, ker meni je bil vedno cilj, da katerega koli fanta spoznam, pa imam kaj z njim ali pa nič, da vse prijatelj ostano. Ne? Ker nočem te one night stand in pa se nikoli več ne vidiš. Ne? To mi je tako brez zvede. Vse nočem, da smo zdaj skupaj. Da nisem taka punca, ki zdaj že kar pričakuje, da bomo išli skupaj. Ampak da sej, če se nekje vidiš ali pa tako se pozdraviš pa pogovarjaš. Ne? To se mi zdi nekaj tak osnoven nivo. Ne? Ker če ne si pa pol, ne vem, ne, kaj rataš na koncu. Pa si spoznala Matica na ja. Dogodku, zdaj ne ramo razlagati ja. Podrobnosti, ampak sta se spoznala, sta se ujela. Ja. Zdaj, jaz še bil v njegovi vlogi, ne vem, kako bi dojemil to pozornost, ki jo ti prejemaš. Po mojemu bi tudi zanga to kar izjiv, ne? Da si v bistvu imaš ob sebi punco, ki jo konstantno ljudje prepoznavajo, jo tudi nagovarjajo s takimi vulgarnimi šalami. Ne? Po mojemu je tudi to kar zanga izjiv, sta se kaj pogovarjala o tem. Ja, bil mu je izjiv, posebej to, kar sem je ful pisala na Instagram. To ga je, pač itak, da ga je bilo strah, ne, ampak potem videl, da se tega niti ne odpisuje. Zdaj, odkar imam pa njega, pobljavim njega, pa samo noben ne piše. Prav noben. Vidim, da imaš fanta. Ja, ampak zanimivo, veš, ker imam daj primere, dobro, ja, one mogoče, veš, ker imaš punce, ki ne objavljajo toliko fanta, mogoče jih na kakšen story, kaj ne odpre profil, ok, se ona je samska in potem piše, veš, kaj ne punce so vse v vezi, pa ful piše, pa vidijo, da imajo fanta, pa ljudje kar piše, meni pa prav noben in mi je super, ne, da se ne rabim s tem ukvarjati. In ja, njemu je bilo na začetku malo čuden, posebej v klubu, ne, ker nikoli ne veš, ne, kakšni, ali me tis fant pozna, ali ne, niso res ja tako imal, niso najbolj, pač tako malo preveč usiljivi. Ampak sva se vsem pogovorila, jaz sem pač tudi povedala, tudi vedno je zraven, načeloma, sem pa res opazila, da takoj, ko en tak pride se z mano pogovarjati, me takoj pride zraven, pa me tako objave, da ja, vejo, ok, ne, jaz sem njen, ne je preveč težit. Ja, verjamem, da je pa to nek izziv za njega bil in še zmer je v bistvu do neke mere, ne? To, da jaz že veliko ljudi tako poznamo, ne, ne vem, jaz sem vedno bila zelo odprta, vse bo zaradi TikToka, tako še več ljudi spoznaš. Ne vem, grem lahko zdaj v Maribor, pa bom tam 10 ljudi tako poznala, veš, pa je že to pol malo taka stvar, ne. Se pol fant vedno spoša, pa kje vse te paš. To pa zaradi TikToka malo več ljudi spoznaš, ne, imaš pa res širok ljudi, ki spektar, ja, zato ja. Zaradi biznisa, če ne drugega. Veš, kaj zdaj razmišljam, mogoče je to, a si slučajno opazila kakšno koreliranost, da ti tudi rič pada zaradi tega, ker imaš fanta. Ja, hvala. Se poznala, to je slaba biznis. Slaba stvar je. Ene 100 followerjev na Instagramu sem zgubila zaradi tega. In še zmer ful padajo. Ampak jaz sem s tem, na začetku sem tako fak, ne. Matic mogu bo šiti. Ja. Ampak zdaj sem pa tako, sem pač bom probala spremeniti to občinstvo. Ne, občinstvo bo se bo menjala, zdaj bo več punc, ne, ker je tako puncam bolj to cute. Ni pa tako, da se sekiram. Ja, valjda je logično, da prej te bo več tipov followal, pa tudi bolj delaš take stvari, pa žuraš in tak. Ne. Se je logično, tudi ti boš odfollow eno punco, ki vidiš, da dobi fanta, ne boš jih več sledil. In ja, tudi na TikToku itak, da malo pade, oziroma nimaš več toliko časa delati vse stvari. Vse pol malo pade, ampak to je pač normalen cikl življenja. Se ne obremenjujem s tem. Cool. Zdaj, imam jaz eno zaključno vprašanje, ki, ne vem, mogoče bo trend v vseh daljnih podcastih, bomo videli. A nam lahko zupaš eno tako težko situacijo v tvojem življenju, oziroma najtežjo situacijo, če si toliko odprta, pa poveš, kaj si se naučila iz te situacije, kako te je to oblikovalo, ker mislim, da ima vsak človek neke take stvari in da se iz te stvari pol tudi največ nauči in mislim, da so te lekcije lahko zanimive za vse nas. No. Ja. Mogoče, tako kaj pomislim za nazaj, pred ene letom in pol sem lih prišla, torej končala sem srednjo šolo in sem šla, smo šli v stanovanje skupaj. In je bilo tako, toliko enih sprememb se je začelo dogajati najprej stanovanje, a ne, in je bil najprej ful velik finančen pritisk, ne. Kar naenkrat sem bila za vse sama, veš, kar tako je malo šok,
kar šok je to, da nimaš več toliko denarja, kot si ga imel prej. Ne, sem bila vedno, ok, imaš nek znezek, ok, lahko, ne vem, greš za nekaj karkoli kupiti, ne. In pa kar enkrat se ti zgodi, da padeš po to in je bil že to ful grozen, ne. Ne greš skoraj, da ne, vsaz meseca v mesec. V tem stanovanju, ne vem, nas smo bili štirje, že to en tak stres zame, ker imam rado mirno okolje, v katerem živim, ne, da ne vem, so neke žurke, rada grem do 11 spati in take stvari, mi je bilo že to grozen. Potem sem začela nekje delati in je bila tala kar neka ta rutina dela, oziroma sem se tako malo tudi športala, še zmer sem se športala, ampak nisem pa toliko ven hodila, pa tekla, posebej takrat bila še tudi zima, pa ni bilo časa, veš, tam se delal do 4 in pa je bila tako že tema, pa še lačen si bil, nisi zdaj šel lih, ne vem, na šmarno, ne. In sem že videla to, zdaj videla, no, koliko mi je v bistvu takrat to manjkalo, da nisem šla v naravo in sem prav to mestno življenje sem imela, ne samo v fitness. In potem sem takrat še ta faks pustila in sem rekla, bom zaplavala. In so bili že to pritiski od povsod staršev, od, ne vem, vse, a veš, polno glavo imaš, težko ti je. Takrat tudi sem že padla malo to obdobje, ker se mi ni dal mogoče več toliko žurat, pa sem hotla malo bolj mirno življenje, pa ni bilo kar nobenega fanta, oziroma se vprašaš, a bom jaz sploh lahko kdaj imela fanta zaradi vsega tega, kar delam, ne, ker si vsem toliko prepoznaven, pa še tak karakter sem bila, ker sem vsem že ful v mladih letih začela žurat, pa vse to izkušati, da sem že imela ful v glavi neko mnenje, kaj si sploh želim, ne. Vedela sem približno, kakšni so moške, veš, ne vem, 10 spoznaš, približno veš, ok, ta je debil, ta je tudi debil, a veš, en, če, ne vem, a sem, nisem nikoli bila mlada pa neumna, veš, ka imaš kaj še nekaj ti obljubila, ne vem, kva vse, ne. In sem pol hiter, ne vem, videla, ok, ta ne bo v redu, ta ne bo v redu. In sem imel že toliko enih. Jaz sem tako, zakaj se sam ne moram zalubiti, ono, da veš, ko se zalubiš, pa pol čez eno leto greš na razen, nikoli nisem tega mogla doživeti in mi je bilo že to, kaj z mano narobe. Stres, ja. Ja, že to je bil stres in ko pa malo sem bila tudi malo osamljena in takrat mi je bilo težko, ja. V bistvu si padla v neko obdobje depresije, bi jaz rekel. Ja, si bila sem najbolj rekla depresije, ker sem našla vse en tako, ampak tako žalostna sem bila velikrat, ja, ni mi bilo lih fajn, malo sem bila zgubljena, ne, nisem delala enih stvari, ki so mi toliko fajn, ne, nisem se toliko športala zuni in pa še te ljudje, ker nisi, ful, ljudje so se ti spremenili, pol, ja, itak, vse vidiš, kako moje neke partnerje, si že to, ne, kaj je pa s tabo narobe, da se ne moraš, a pa mogoče že daj, koga spoznaš, pa ti je ful fajn, pa se pa konča, ne vem, ali z njegove strani, ali pa z moja, čisto zaradi nekih banalnih stvari. In se pa res začne sprašovati, ja, kaj z mano narobe, ja, sem tako odporna na ljubezen, ne vem, ne. Tako da je bilo pol zdaj, kaj ima Matica, je bilo prav razsvetljenje, ne. Sprav Matica je bil ta izhod ven iz te situacije, med drugim, ali še kaj drugega, mogoče takrat šport. Takrat je bilo že pol toplejše vreme, pa poletje, pa je bilo malo bolj cool, pa kolo sem imela in je bil v bistvu to moj malo pobeg iz vsega tega. Ko sem jaz, čez vikend si vsem bil sam, ne. Jaz sem pošla na kolo, pa sem si zapolnila te vikende, ali pa si pač pošla začer še žurat, pa je bilo, ne, vse ne tako, da nisem nič delala, ampak ja, vsem si bil, joj, bi bilo fajn imeti nekoga še zraven. Ja, in to mi je pol takrat manjkalo in mi je bilo težko, ker je bilo toliko enih super fantov in kar, še prijateljce sem govorila, Natalja, on je toliko fajn in jaz kar nisem mogla. Nisi ga začutila. Ja, in to je bilo par ful takih fantih, ki so bili sicer čist super, a ne. Jaz to čist razumem, ja. In pa, ja, ne veš. Si rečeš, ta oseba bo res super mož za nekoga, pa žena, ampak za me pač ni. Ampak veš pa, da je v duši zelo dobra oseba in da je izjemna za marsikoga, samo tebi nekaj ne ustreza. Se to. In pol, ne vem, se to ponavlja, naprimer, leto dve in si tako, what, ne, kaj se z mano zgodi. Pa sem daj imela občutek, da sem ena 30-letnica, a veš, ka si že dal malo često, pa točno veš, kaj hočeš, in si pol tako, ok, ja bo prišla ena tako oseba, ali ne, če ne bom pa pač sama, ne. In pol je prišla. In kaj je bil ta ključen moment, da si prekla, fak, on je pa drugačen. Ne vem, slav ne zna, kaj mi všeč. Just happened, ja. Ja, po mojem zate, ker je bil lih, malo je pač zanimiv je bil, ni bil normalen. Lahko potrdim, ni normalen. Lih tako, ful je bil prijazen, ampak ne preveč prijazen.
Ker daj so eni ljudje preveč prijazni, malo može biti tudi tako prasec, ne, lih mičkan, skenslat kakšen dejt, naprimer, a pa aloh jutr. Ne vem, sploh ne, še zdaj, daj se zdaj sprašujem, po mojem kombinacija vsega, pa to sploh, ker je začel pač kolesar z mano, pa se športa, to mi je gotovo veliko pomenal, ker sem videla osebo, ko bo to z mano lahko delala vsak dan, ker sem si to želela. Ne? Vsem sem zadnja 4 leta vse športne podvige večinoma delala sama. Ne? A sem delala v takem čas, pač ne vem, dopoldne, ko noben ima niti časa, pa tudi nekoga, noben ga nisem imela. Ne? Sej ljudje moje starosti ponad niso lih tako, ki gremo po soboto neke hribe vsak teden. Ne? In mi je bilo že zaradi tega je bila gotova ena prednost. Ne vem, kaj je sploh, sam ful hiter se je dogajal in nekako se je išlo. Štukaj jaz moram povedati za gledalcev, pa tudi želim, veliko žensk, veliko to obsoja mlade fante, pa taki so, pa taki, pa taki, ampak veliko jih ne ve, kakšna je zgodba zadi. Mislim, da je dober primer, da jaz to poskušam ponazoriti. Ne. Ti si rekla, ja, pa sem imela konstantno ene fante v življenju, ampak noben je bil ta prav. Ne. Jaz se pa postavil vlogo teh fantov. Ti nisi nič naredila, na to temo pa so fanti sami prehajali v smislu v inbox, ne, pa tudi če ne je bila slavna. To se punca danes dogaja. Ne. Fantje so v isti situaciji, se pravi, lahko so osamljeni, lahko nimajo, ne najdejo te prave, pa spoznavajo. Ne. Ampak če ono še ne bo naredil, nobene tudi spoznal ne bo. Se pravi, še v mečkem težji situaciji, ki mora biti on tist proaktiven, ne, in se mora naučiti vsega tega, razumeš? Kako si ti rekla, da ni preveč prijazen, da ni preveč upodljiv, da ni preveč direktor, ne, vse to traja. Ne. Tako da, fantje so v tej situaciji še velik na slabši vlogi lahko. Ja, malo bolj se mora mogoče potruditi. Oziroma, vse je vsaka punca drugačna. Ne. Dobro je, da res poslušaš, pa mogoče gledaš, kaj ustreza, kaj ne. Ker ene punce ima rade, malo več pozornosti, da si kar naprej zraven njih, ene malo manj, ne. Gotov moraš tudi malo odpreti oči, ne. Zdaj se vidiš, če neka punca rata pa kar naenkrat žalostno, če si ne vem kje, ali pa če si kar naprej zraven, ne. To moče, fanti so preveč daj čisto v svojem svetu, pa jim je vse en za ta čustva, ne. Daj, moraš pač res odpreti oči, pa malo to pozvod, pa daj se mi to zgodilo, veš, da si vse povedal. Ali pa da si povedal, da nisi celo zaljubljen, pa je on bil, pa on kar ni znal ven stopiti iz tega in se je on v bistvu bolj sam metal prepad. Ne? Jaz sem pa tudi doskrat bila tako, pa kaj, jaz sem mu povedala svoje stvari, ni tako, da jaz nikoli nisem, če sem pač čutila, da mi ni všeč, sem to želela povedati, ker ni lepo, da zavajaš. Ja, kako, tako. Ampak saj pa nisem bila tako, ok, pa lahko se še družba zaradi mene, jaz sem ti povedala, zdaj pa ti pa, ne, to so na svojo odgovornost. Ja, to so pa bile tudi ja, take neprijetne zadeve. In zdaj si sveže zaljubljena in sem sveže, zdaj že nekaj časa traja, si no, veselo. Me se pa čudi, da je še sveže. Je veselo zaljubljena in to je zdaj te tudi razsvetlil. Ja, furčno, da sem drugačno si baratala, tak nasplošno imam po mojem boljši odnos z ljudmi, pa tudi tako, vedela sem, da imam določene negativne lastnosti pri sebi in pač se zdaj nekako, vidite, kaj se s partnerjem, te ima bolj prisil, da se pri tem izboljšuješ. Tako da mi je že zaradi tega fajn. Je pa tako, ja, nisem si pa mislila, koliko zna biti na trenutke težko. Ne? Kako je lahko toliko lepa stvar, toliko težka? Kaj ti je težko? Je to, ko se, itak se, ne vem, imaš prilagajanje, prilagajanje, pa to, ko imaš, ne vem, ko se, v bistvu, ne vem, en čas sem imela, ko sem se skoraj vsak dan zaradi nenih brezveznih stvari skregala, in pa sem pač nekje poslušala ali brala ali nekaj, da pač se moraš skregati, ker ti se ne poznaš, pač ne poznaš njega, on ne pozna tebe, nista bila še v tak situaciji, valjda, da se boš skregal, ne, zaradi tega, ker moraš se naučiti, kako shendla taka situacijo in tudi vedno rečem Matico in tudi sama sebi, da če se bo okregala zaradi ene in istih stvari, bo problem. Ne? Zdaj, če se okregala kar naprej, ne vem, zaradi tega, ker ne vem kva dela, ok, ne? To meni, da se nekdo ne spreminja oziroma ne trudi. Zdaj, če se pa okregala še vedno zaradi novih stvari, ja, se valjda, da se boš. Ne? Zdaj, kako se boš pa naučil oziroma vedel, kaj nekomu ne ugaja? Moj mentor v življenju rekel, ker sem rekel, ja, pa iščem tako pa tako punco, pa to pa to, pa rekel, veš, Sandi, punca se ne išče, punca se zgradi oziroma odnos se skupaj zgradi, a ne. Se je res, da z nekatero osebo si bolj kompatibilen, imaš bolj skupne interese, se bolj razumeš. In tudi, če vidiš, da to ni ta oseba, je dobro, da greš drugam, da greš naprej, a ne. Ampak tudi s to osebo, ki je perfect med zate, boš rabil neko prilagajanje, boš rabil nek sink in face po moje, pa da se boš, ne. In zdaj
jaz za Matica vem, da on je izjemno prilagodljiva oseba. Zelo, zelo. Jaz bolj prilagodljive osebe ne poznam, kot je on. Tako da verjam, da si tukaj jackpot zadela, pa je da on ne jebe, a ne? Potegne takrat, ko ne vem, predvidevam. Ampak ja, vem pa tudi, da zelo uživa, pa da mu je všeč donošno robe, ki je razumela zdaj. Ne, se vem, ja. Ja, spet se je kamera pregrela, tako da bo počas mogla tole končati, preden se kje už ge. Lahko sem zaključiva to, ne da bo vazim. Predlagam, da zaključiva. Tako da, Natalija, ful ti hvala, da si se vzela danes čas. Bilo je tako malo bolj neplaniran, sproščen pogovor o vsem. Drugače, pa kje te lahko ljudje kontaktirajo, če bi radi v stik stopili glede kakšnega poslovnega sodelovanja? To lahko kar na mail, natalija.govekar@gmail.com, drugače pa na Instagram za bolj neuradne zadeve, za kakšno veselita. Ne, to ne, to smo že rekli, da si zasedena, kaj zdaj? Ne, mislim, sem za veselice, se pride v oba z Maticem. Ker zdaj je fora, da vsakič, ko Matica spoznajo, oni tudi mislijo, da nekako on rata TikToker in so tako, a ti si on iz TikToka, ti si ta z Natalijo. On je zdaj del brenda, ne? Ja, on je postal del brenda, tako da zdaj on mi dal prihajal vkupno in je zato tega tudi cena višja, seveda. To meni, da imaš neke hude polovare, sem kaj ful prevroče, da bi smisla. Ja, nima polovare, to si rekel, sem pozabila. Ne, drž, imam tudi kratke majce. Kje pa dobimo to? Na spletni strani se ni važan, pika se, oziroma se ni važan. Ja, je važan, kje dobi. Ja, se boš lahko napisal od spodi v opis videa. To se pa ekstra plača. Onala, 5 evrov. To je to. Hvala, Natalija, in hvala vsem poslušalcem. Se vidimo v naslednji epizodi z Ne vemo še kom. Pika si. Hvala, adio. Čau.